Nema mogu zeli pa. Spoštovani gosti, sodelavci, prijatelji. Sledi še preizkus moči v delovni disciplini. Najprej bo potekalo glavno štafetno tekmovanje. K sreči se to zgodi res poredko, zato rezervni tekmovalci ostajajo s polno opremo v ozadju, čeprav si želijo priložnosti, da se izkažejo. Tokrat jim dajemo to priložnost in sami vedo, kdo med njimi je trenutno najboljši. Pa naj se preizkusijo v solovaji še najboljši. Klemen Berg.